Živjo, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo. Vesoljni potop. Zevsu, vladarju bogov, je prišlo na ušesa, da se je med ljudmi razpasla pokvarjenost in da se niti pred zločinom ne ustavijo. Dejal si je, da bo stopil na zemljo in se na lastne oči prepričal, ali ljudje res kradejo in se pobijajo med seboj, ali res cenijo laž bolj kot resnico in se posmehujejo bogovom. Povsod na svoji poti je žalosten in ogorčen spoznaval, da so ljudje še slabši, kot so dale slutiti govorice. Drug drugemu so kradli in si pri tem lagali v obraz. Gostitelji so napadali svoje goste v spanju in jih pobijali. Otroci so komaj čakali na smrt svojih staršev in se veselili dediščine. Žene so kuhale strup svojim možem in brat je bratu stregel po življenju. Zevs se je boljše počutil v samotnih skalnih pokrajinah, kot pa med ljudmi po mestih in vaseh. Nekega večera je prišel Zevs v palačo arkadijskega kralja, Likaona po imenu. Ljudje so, videč, da se bliža Bog, pričeli moliti. Kralj Likaon pa se jim je posmehoval. Bomo videli, si je mislil, ali je tale popotnik zares Bog. Preizkusil ga bom. V palači je imel za talce može iz plemena Molos. Ubil je enega izmed njih in ga ukazal skuhati. Ko bi se popotnik nasitil človeškega mesa in trdno zaspal, je nameraval Likaon ubiti tudi njega. Služabniki so postregli Zevsa, na mizo so mu prinesli meso in kadeče se prikuhe. Ob pogledu na strašno gostijo, ki mu jo je pripravil kralj, je Zevs zagorel v gnevu. Na palačo zločinskega kralja je vrgel blisk in oglušujoč grom se je razlegal po vsem kraljestvu. Od vse povsod so švignili ognjeni plameni in požrešno požrli kraljevo premoženje. Likaon je v smrtnem strahu planil iz gorečega doma, da bi zbežal pred Zevsovo jezo. V nemi grozi je odpiral usta in ko se mu je slednjič le povrnil glas, se mu je namesto krika iztrgalo iz ust tuleče zavijanje. Padel je na vse štiri. Roke in noge in vse telo mu je začela obraščati dlaka. Obraz se mu je začel daljšati. Likaon se je spremenil v krvoločnega volka. Od takrat zasleduje črede, ki se pasejo po dobravah in oči se mu iskrijo prav tako divje kot takrat, ko je bil še kralj. Zevs se je vrnil v nebo in sklical bogove. Prihiteli so po rimski cesti do marmornate palače, v kateri je na prestolu sedel Zevs, ves besen in zamišljen. Komaj so se zbrali, že je zagrmel glas njihovega vladarja. Pripovedoval jim je, kaj je videl in doživel na zemlji. Eno palačo sem že spremenil v prah in pepel, je dejal. Toda kaznovati moram vse človeštvo. Hotel sem sežgati zemljo v ognju svojih bliskov, vendar sem se bal, da ne bi tolikšen požar zajel tudi ozračja in vesoljnega neba. Se poznate prerokbo, da bo prišel čas, ko bodo vzplamteli zemlja, morje in nebo in bo ves svet uničen v plamenih. Zato bom poslal na zemljo potop in tako očistil obličje zemlje od sprijenega in nič vrednega človeškega rodu. Na Zevsov ukaz so zaprli v votline severni veter in vse vetrove, ki razganjajo oblake, ter spustili južni veter. Južni veter
je zamahnil s težkimi vlažnimi krili in vzletel. Na čelu mu je visela gosta megla in iz sivih brk mu je tekel dež. Z desnico je trgal in ožemal temne oblake in zlival iz njih deževne plohe. Zevsu pa je priskočil na pomoč še njegov brat, bog voda Pozejdon. Sklical je bogove rek in jim ukazal, naj vsi tokovi prestopijo bregove, podro nasipe in z valovi preplavijo človeška bivališča. In res so se rečne vode privalile iz strug, potopile vasi in mesta, se razlile čez žito, vinsko trto in drevje, prekrile hišne strehe in kmalu tudi najvišje stolpe. Ljudje so se poskušali reševati s plavanjem, toda ostri udarci deževnih nalivov so jih hitro izčrpali in le redkim se je posrečilo, da so dosegli vrhove gora. Toda voda je kmalu poplavila tudi gorske vrhove in potegnila ljudi v globine neizmernega morja. Spet drugi so se ukrcali v čolne in barke in se z razpenjenimi valovi bojevali za golo življenje. Raztreščili so se ob skalnatih čereh, ki so bile še do nedavnega grebeni najvišjih gorovi. Globoko pod vodo so radovedne ribe plavale med drevesnimi krošnjami in se razgledovale po hišah in templjih, skozi katerih okna in vrata je vdrlo razjarjeno valovje. Jeleni, merjasci in volkovi so se zaman upirali v valovom in po gozdovih so se naselili delfini. Vsa zemlja se je spremenila v morje. Ptice so utrujene popadale v vodo, saj se niso imele kje spočiti. Kogar niso požrli valovi, je umrl od lakote. V pokrajini Fokidi se je nad vodno planjavo dvigala samo še gora Parnas. Proti njej je zaplučil nič, v katerem sta veslala Deukalion, Prometejev sin, in njegova žena Pira. Prometej jo je vse skozi varoval in jima dal trden čoln. Ko je Zeus videl, da sta od vseh ljudi ostala živa le še Deukalion in Pira, pravična, poštena in boga boječa človeka, je razgnal oblake in pokazal nebu zemljo in zemlji nebo. Tudi Pozejdon je odložil svoj trizob, s katerim je burkal morje. Poklical je svojega sina Tritona in mu ukazal, naj zatrobi na velikansko školjko. Triton je tako glasno zatrobil na školjko, da je njen glas zadonel preko vsega sveta. Vode so se začele umikati, reke so se povrnile v svoje struge in morje se je umaknilo za bregove. Deukalion in Pira sta pristala na gori Parnas. Vrgla sta se na kolena in se zahvalila bogovom za rešitev. Nato sta se ozrla okoli sebe. Povsod sta videla le opustošeno zemljo. Na vejah gozdnih dreves je viselo blato in krajina je bila tiha, brez življenja. Deukalion je vzdihnil. Ostala sva sama od vsega človeštva. Kaj naj počneva? Ko bi mogel kot moj oče Prometej dati ilovici človeško podobo in ji vdihniti življenje. Solznih oči sta Deukalion in Pira molila na stopnicah na pol razpadlega, zmahom poraslega templja boginje Temide, Prometejeve matere. Prosila sta jo, naj jima pomaga obuditi življenje na mrtvi zemlji. Ganjena boginja jima je svetovala. Pojdite iz templja.
zakrita si obraz in mečita si za hrbet kosti velike matere. Deukalion in Pira sta zamišljena odšla iz templja. Nista mogla razumeti, čemu boginja zahteva od njiju, naj motita mir umrlih prednikov. Dolgo sta premišljevala. Tedaj se je Deukalion nenadoma domislil, da je velika mati boginja zemlja. Zemlja je velika mati nas vseh, je dejal, in kosti velike matere morajo biti le kamni v ilu. Čeprav je dvomil, da bi kamenje moglo oživiti obličje zemlje, sta Spiro vse eno nabrala polni naročji kamnov in si jih zmetala za hrbet. Zgodil se je čudež. Komaj so kamni padli na tla za njima, so jeli izgubljati svojo trdoto. Kar je bilo v njih voljnega, je postalo meso in začelo dobivati človeško podobo. Kar je bilo v njih trdega in nepopustljivega, se je spremenilo v kosti. Po prej kamnitih žilah se je začela pretakati kri. Kamni, ki si jih je vrgel čez glavo Deukalion, so postali možje. Kamni, ki jih je metala Pira, so se spremenili v žene. Tako je nastal nov človeški rod. Žilav pri delu in odporen proti stiskam in nadlogam. Iz kamenja je izšel in bil je neuklonljiv in trden kot kamen. To je bila zgodba zate. Hvala, ker si, in naj ti bo dobro.